fost minister, sunt potăcernic. Nu știu, Eugen, că pe mine o pripadnică, pe pripadniță, contingenta, ca pe pe diverse, să zăjere o dobrodoșiță, tu că vă bazi. În vă vă încăr prepustul besedă, da, pe necratul ne govorite. Spoštovani povelik, spoštovane vojakinje, spoštovani vojaki, častniki, podčastniki, tudi gostje. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Jaz ne bom zgubljal veliko besed, glede na to, da smo se poslovili pred 14 dnevi v Kranju in da smo večino tega, kar je bilo zapovedali, že povedali. Rekel bi to, da sem zelo vesel, da sem lahko v teh dveh dneh videl to, kar sem videl tukaj. Tako kot velikrat povedem, je moje stališče tako, da je boljše enkrat videti, kot desetkrat slišati in mislim, da to se bo deliti tokrat. Vesel sem, da so bili z nami tudi predstavniki parlamentarnega odbora za obrambo, ker tudi oni bodo lahko, oziroma so s prve roke videli vaše delo, vaše poslanstvo, vašo misijo in seveda misijo Republike Slovenije kot take. Vesel sem tudi, da so bili z nami novinari. Mislim, da bo tudi to pripomoglo k korektnemu poročanju v naših medijih, v seznanju naše javnosti in tudi njim sem posebej hvaležen. Kaj posebnega reči v teh dneh, teh prazničnih dneh? Mogoče samo to, da je z osebi, s katerimi sem govoril, s poveljniki z tega območja Prištine, bilo zaznati, kako pomembno je naše sodelovanje v tej misiji. Predvsem pa so vsi izrazili eno veliko pohvalo naše sposobnosti, pripravljenosti, vašemu poznavanju, našega zgodovinskega spomina, kjer imamo neko kooperativno prednost pred ostalimi državami na tem področju. Jaz vam v današnjem prazniku, včerajšnjem prazniku, želim seveda še preživeti teh par ur prazničnih, potem vam pa želim v vasi celotni misiji veliko uspeha. Predstavljate Slovenijo, tako kot jo znate, in tako kot jo morate. Hvala lepa. Seveda tudi načelnik generalštaba bi rad spregovoril par besed. Včasno se bo minister, ne govorim samo minister, tako da kakorkoli. Jaz bi rad vsa dekleta in vse fante lepo pozdravil. Verjamte mi, da se zavedamo, da delate pomembno delo, vedno kada greste na misijo, mogoče tega ne znamo povedati, ampak vemo vsi v Sloveniji, da upravljate pomembno delo. In vemo, vse prej večkrat pozabljamo, da na misija dajete več, kot prejemate in zato smo res hvaležni vsi, tisti, ki smo to izkusili in tudi tisti, ki so danes doma. Tako da upravljate delo še naprej tako, kot upravljate tudi sedaj in vem, da bomo ponosni, tako kot smo bili, tudi na koncu vašega kontingenta. Veliko sreče, pazite na sebe predvsem in veliko sreče vam in vašem družinu. Hvala. V znak dobrodošljice in bom rekel v spomin na srečanje ministra in načelnika generalne štaba z nami, bom v imenu vas vseh podelil simbolično darilo, bom rekel, verjetno minister in načelnik ne bosta presenečene, ker so nekaj podobnega že videli na včeraj, ampak žal smo za strici skupaj izbirali darilo in je tako izpadlo, da je pač podobnost darilo. Lahko vsi pogledate, simbol Kosova je granit in marmor in tudi v tej simbolični sliki verjetno bo najbolj razpoznavna ta naša dejavnost tukaj. Gospod minister, hvala dobro. Hvala lepa, veliko sreče. Še kratek razgovor gospoda Jurše, predsednika odbora za obrambo. Gospod poveljnik, hvala lepa za besedo. Lep pozdrav ministru, načelniku, generalštaba Slovenske vojske, seveda posebej pa še van spoštovane pripadnice in pripadniki. Parlamentarni odbor sestavi treh članov delegacije, je obiskal včeraj Sarajevo, danes in včeraj tudi že Prištino in Peč seveda. Mi smo videli marsikaj, kaj Slovenska vojska dela na teh območjih. Stabilnost je mesta zelo pomembna in to poslanstvo upravljate vi. Prepričali smo, da dobro delate. A veste, politika je pač taka, kot je. Dosti krat je tudi kruta,
do posameznih vprašanj, ampak mi, kateri smo danes in včeraj bili na tej nalogi obiska slovenske vojske v teh dveh državah, smo videli, da slovenski vojaki in vojakinje, ti seveda častniki in podčastniki, opravljate svojo nalogo zelo dobro. Želimo tudi prihodnje, da to opravljate tako kot sedaj. Preostanek praznovanja vam želim, da bo prijeten in seveda nadalje uspešno, da je tako dobro delo, kot ste ga opravljali tudi do sedaj. Imejte se v glavnem tukaj tudi lepo. Gospoda ministra in gospoda načelnika vabam na kosilo in vsem vam želim tudi dobro tek. Se stavljamo. Svi da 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 se stavljamo.